V današnjih glasbenih minutah pa gostimo skladatelja in kitarista, ki ga bo kmalo možno slišati, morda celo v bollywoodskih filmih. Tilen Pusar, dobro jutro. Dobro jutro. Pusar, oprosti. V studiju pa se nam je pridružil tudi Tilno promotor Silvo Bezjak. Dobro jutro še vam. Tilen, najprej k vam. Prebral sem vaš življenjepis, zgodba ganljiva, polna sponov in pacov, katero obdobje je bilo za vas, recimo, najtežje? Verjetno glih ravno 3 leta nazaj, ker sem vse v življenju zgubil, ampak bom rekel, blagor, ko vse zgubiš, če imaš pol moč najti sebe. Je to tisto, kar naredi morda glasbenika boljšega? Absolutno. Jaz skozi glasbo izražam svoje življenjske zgodbe, se pravi čustva, emocije, energijo, to je to, izkušnje, kle veliko naredijo. Zanimivo se mi je zdelo, do 12. leta ste igrali violino. Ja, ja. Ne, in potem ste pustili violino. Kakšen je že bil razlog? Nisem si dobro zapomnil. Violina je čudovit inštrument. Jaz imam rad solo inštrumente. Sam pa sem slišal prvič v živo električno kitaro in je konc. Mi smo se doma skregali. Hotel sem k punci živeti. Mislim to. In potem... Pa sem zmagal, no, tako da. Kot vedno, ne? Ja, pa res. Potem pri 16 letih pa ste šli kot delavec. Ja, bil sem en tak upornik in sem šel v Nemčijo delati, 16 leti nazaj sem kitaro prinesel novo, tako da sem vsaj tist denar pravilno, pametno naložil. Potem pa fitness pa boks. Ja, rahlo netipično se mi zdi za nekega gitarista, zato sprašujem. V bistvu je res hecno, ampak jaz sem izjemno dober boksar tudi, to je en plemenit šport, ampak bom rekel, glasba, jaz imam celo življenje melodije v glavi in to je toliko močna zadeva, da sem pač moral omakniti vse uvere v življenju. Glasba ali boks? Glasba. Pa potem še fitness. Zdaj pa končno se vam je zdaj nekako posrečilo, oziroma ste stopili malo močneje na to glasbeno pot. Ni mi dal miru. Glasba je v tebi in tako, kot pravim, cel življenje ima melodije v glavi. Delam veliko skladb, vre iz mene. Ponekak po 30. letu je v meni tako močno začel vreti, da sem vedel, da ne bo šlo drugače. Tako da zdaj igram, za mano je 45 koncertov v prvem letu. Pred kratkim sva se spoznala s Silvom Bezjakom, zdaj on moj promotor, v London greva. Jutri greste v London. Kaj bo se počela? Čisto na hitro, no? Ja, jutri zvečer potujemo v London. To je ena nova zgodba, tako v njegovem, kot v mojem življenju. Podajamo se na pot k Indicom. To so Indici, to je Shaheen Ali, indijski radu, angliški. No, je gor povabo, bo rekel, v London, kjer imamo kompletni tretma od nastanitve, organizacija koncertov, v bistvu. Posebnost, da bomo se z koncerta na koncert vozila z helikopterjem. Bo rekel, to na je ful presenetilo, tretira na res kot, bo rekel, zvezde. Mega zvezde. Ja, res, totalno. Čist drugi pristop, recimo kot pri nas, ne. Krasno. Torej, uživajte v Londonu. Sicer pa Tilen Pusar je že pred časom izdal album Inner Strength. Notranja moč. Notranja moč. Zdaj bomo pa slišali eno skladbo, ki je ni na tem albumu. I'm a Survivor. Pa, Tilen, izvoli. Hvala.
Tilen Pusar, to je bilo pa res nekaj za dobro jutro, ne? Skrajšana verzija, drugače prav za to daje. Vse te skladbe, oziroma če veliko teh skladb se najde na že prej omenjenem albumu, mimo grede, tale album so uvrstili slovenski kritiki med deset najboljših, celo na svetu, ne? Ja, pa tudi vas sodijo med deset najboljših kitaristov. Na svetu nekateri, ne? Ja, nekateri me kot ta prvega celo, ampak pustimo čas v čas. Ne gre za to, koliko si dober, gre za to, da počneš srcem. Obeta se avgusta potovanje v Bollywood. Pogovori tečejo. Plesat verjetno ne znate tako dobro. Ne, zelo dobro plešem, sam ni to spet. Bom rekel takole, da tale turneja je tudi rodila ta novi produkt, oziroma novo, bom rekel, širjenje njegove glasbe tudi v Indijo, to je v Bollywood. Tale naš poslovni partner in, bo rekel, lahko rečem, tudi naš prijatelj. Hello, Shahin. Shahin Ali, hello. Bo rekel, super ljudje, bo rekel, svetovno. No in je prišla tudi ideja, njihov predlog, da bi poslali najo oziroma njegovo glasbo v Bollywood. Casting je bil nared že v Ljubljani pred 14 dnevi. Tako da v bistvu, ne, skoraj da gotovo lahko rečemo, da bomo glasbo slišali v Bollywoodu, pa mogoče, če bomo začeli Slovenci gledati tudi bolj filme od tam, tako da tega pa ne vemo. Hvala obima za obisko studio Pogovor, veliko uspeha. Hvala tudi tebi.